Moja 4-letna hčerka je rekla, da se me je ustrašila. Spustila se je na kolena, da bi mi pokazala. Z drobnimi, stisnenimi pestmi je začela mahati gor in dol in me oponašala, da sem videla, kakšna sem bila. Popolnoma uničena in tuleča sem tolkla po tleh. Novica me je siloma izruvala in iztrgala iz sveta, ki sem ga poznala od otroštva. In jaz sem se upirala. Oče je še tisto popoldne bral časopis. Z Ovkijem se je šalil glede britja pred obiskom specialista za ledvične bolezni naslednji dan v Oniči. Z mojo sestro Ljevmo, ki je zdravnica, se je po telefonu pogovarjal o izvidih iz bolnišnice. Kako se je to lahko zgodilo? Ampak tam je bil. Ovki je držal telefon nad očetovim obrazom in očka je bil videti, kot da spi. Obraz je imel sproščen, spokojen in lep. Naš videoklic je bil nadrealističen. Jokali smo in jokali, vsak na svojem koncu sveta in z nejevero gledali v očeta, ki smo ga tako oboževali. Zdaj pa je negiben ležal v bolniški postelji. Zgodilo se je nekaj minut pred polnočjo po nigerijskem času. Ovki je sedel ob njem. Čaks je bil prisoten prek zvočnika na telefonu. Strmela sem in strmela v svojega očeta. Moj dih je bil težak. Se v šoku zrak spremenil lepilo? Moja sestra Uče je rekla, da je pravkar povedala družinskemu prijatelju preko SMS sporočila. Skoraj sem zakričala, ne povej nikomur, ker če povemo drugim, bo postalo resnično. Mož mi je rekel, dihaj počasi, popij malo vode. Moja domača halja, moje glavno oblačilo med lockdownom, je zmečkana ležala na tleh. Pozneje je moj brat Kene v šali dejal, ti res ne smeš dobivati pretresljivih novic na javnem mestu, ker ob šoku rada zmečeš obleke sebe. Žalost je kruta učiteljica. Ob njej se naučiš, kako robato in polno jeze je lahko žalovanje. Naučiš se, kako plehak občutek lahko pusti izrečeno sožalje. Naučiš se, koliko je žalost povezana z jezikom, s pomanjkljivim izražanjem in iskanjem besed. Zakaj me je tako bolelo ob strani? Rekli so, da zaradi jokanja. Nisem vedela, da jokamo z mišicami. Bolečina me ni čudila, me je pa čudila telesnost. Moj jezik je bil obupno grenek, kot da bi pojedla ogabno hrano in si pozabila umiti zobe. Na prsih sem čutila močno, strašansko težo. Znotraj telesa je vladal občutek večnega razkroja. Moje srce, moje dejansko fizično srce, ne v prenesenem pomenu, je bežalo od mene. Postalo je ločena stvar, ki bije prehitro in v ritmih, ki niso moji. To ni bilo le trpljenje duha, temveč tudi telesa. To so bile bolečine in odtekanje moči. Meso, mišice in organi, vsi so bili ogroženi. Ni bilo telesnega položaja, ki bi bil udoben. Več tednov sem čutila nemir v želodcu, napetem in zategnjenem zaradi nenehne gotove slutnje, da bo umrl še kdo, da bo izgubljeno še več. Nekega jutra me je Ovki poklical malo prej kot ponavadi in pomislila sem, kar povej, takoj mi povej, kdo je umrl zdaj. Je mami? Kadar sem v svoji hiši v Ameriki, rada prižgem nacionalni radio kar tako, da nekaj šumi v ozadju. In kadarkoli je bil oče na obisku, ga je ugasnil, če ga ni nihče poslušal. Ravno sem pomislila, kako je očka vedno ugasnil radio in kako sem ga vedno prižgala nazaj. Najbrž se mu je to zdela potrata, sem rekla Ovkiju. Tako kot je v Abi vedno prezgodaj hotel ugasniti generator.
Zdajle bi mu tako z veseljem pustil, če bi le prišel nazaj, je rekel ovki in sva se smejala. In jaz bom začela zgodaj vstajati in bom jedla gari in šla k maši vsako nedeljo, sem odvrnila in spet sva se smejala. Še enkrat sem mu povedala zgodbo, ko sta me med podiplomskim študijem mama in oče obiskala v mojem študentskem stanovanju na Univerzi Yale in sem rekla: Očka, bi malo soka granatnega jabolka? On pa je odvrnil: Hvala, ne bi, karkoli to že je. Tale o soku granatnega jabolka je postala naša stalna šala. Veliko takih smo imeli, ki smo jih večkrat povedali in ponavljali. Kako je bil očetov obraz v nekem trenutku popolnoma brezizrazen, v naslednjem pa se je veselo režal do ušes. Še eno razodetje. Koliko smeha je del žalovanja. Smeh je tesno prepleten z našim družinskim žargonom in zdaj sva se smejala, ko sva se spominjala očeta. Toda nekje v ozadju se je dvigala meglica dvoma. Smeh je potihnil. Postal je solze in postal je žalost in postal je bes. Nisem bila pripravljena na svoj strašanski, rjoveči bes. Pred licem tega pekla, ki je žalost, sem bila gola in nepripravljena. Ampak kako je mogoče, da se je zjutraj še šalil in govoril, ponoči pa zavedno izginil? Bilo je tako hitro, prehitro. Ne bi se smelo zgoditi tako. Ne bi smelo biti zahrbtno presenečenje, ne med pandemijo, ki je zaprla ves svet. Med lockdownom sva se z očetom pogovarjala o tem, kako nenavadno je vse skupaj, kako strašljivo. In večkrat mi je rekel, naj me ne skrbi za mojega soproga zdravnika. Ti res piješ toplo vodo, očka? Sem ga nekega dne presenečena vprašala in se mu smejala, potem ko mi je v zadregi povedal, da je nekje prebral, da te pitje tople vode lahko obvaruje pred koronavirusom. Nasmejal se je samemu sebi in mi rekel, da pitje tople vode ne more škoditi. Saj ni bila taka neumnost kot tista med preplahom zaradi ebole, ko so se ljudje pred zoro kopali v slani vodi. Kadar sem ga vprašala, kako si, očka, je vedno odgovoril, en verom nsogbu čača. Nimam prav nobenih težav, sem čisto v redu. Nimam prav nobenih težav, sem čisto v redu. In res je bil, dokler ni bil.